Lučija Kudelo, veleposlanika Češke republike v Sloveniji. Hvala lepa, da ste si vzel čas in vas pozdravljamo z enim aplavzom. Hvala lepa tudi naši podžupani Mojci Florjanič in seveda hvala lepa našim dragim kolegom iz Sinagoge Maribor, se pravi Borisu Hajdenjaku, ki nam vedno pripelje razstave, ki niso ravno bi rekli, na polju lepote, ampak so izjemno pomembne za naše poznavanje preteklosti in tudi za naše razumevanje, kako moramo delati, da bomo boljši, jaz mislim, tokrat. In seveda tudi so delali z Domen Fodriči, tudi z nami, Dobro, vesela sem, da v tem tednu, ko smo se v ponedeljek tudi spomnili dan spomina na žrtve druge svetovne vojne oziroma na žrtve holokausta in sem vesela, da v tem tednu odpiramo to razstavo pri nas v galeriji in da seveda se to naše sodelovanje z Sinagogo Maribor, s Centrom judovske kulture nadaljuje, tudi letos verjamem, da bo še velikokrat, zato seveda res hvala, da smo tukaj skupaj. Uro smo, malo je čudna ura za nas, vem, ampak nič hudega, pomembno je, da je odprtje. Smo se pa prilagodili veleposlaniku in smo res hvaležni, ker bo hitro odhitel na novo dolžnost, ampak ker je zgodba, v bistvu tako povezana z Republiko Češko, je to res izjemna čast in hvala, da ste to razumeli. Nas bo pa na začetku pozdravila podžupanja občine Brežice Mojca Florjanič. Spoštovani veleposlanik Češke republike v Sloveniji in njegova ekscelencija, dr. Jerzy Kudela, spoštovani direktor Sinagoge v Mariboru, gospod Boris Hajdenjak, spoštovana direktorica Posavskega muzeja Brežice, spoštovane gosti in spoštovani gosti. Izjemno čast mi je danes kot predstavnici občine Brežice sestaviti mozaik današnje otvoritve gostujoče razstave Geto Terezijenštat, slike in risbe umetnikov Terezinu iz zbirke v Morošetu in Terezijenštat kot mesto. Razstava ni zgolj predstavitev umetniških del, temveč je glas tistih, katerih zgodbe so bile prekinjene, a katerih sporočilo odmeva skozi umetnost, ki so jo zapustili. Vsaka od predstavljenih zbirk je okno v preteklost, v trenutke ustvarjalnosti, ki so vzniknili kljub neizmernemu trpljenju. In Terezin, ta strašni simbol holokausta, ni bil le kraj groze, temveč tudi prostor neomajne človeške volje, ustvarjalnosti in upanja. Neizmerno težko si je predstavljati okoliščine, v katerih so umetniki v getu ustvarjali. Stisnjeni v nemogoče razmere, poropani svobode, a vseeno neokontljivi v duhu, so ustvarjali dela, ki danes pričajo v njihovi notranji moči. Skozi barve in črte, skozi bolečino in sanje so izražali tisto, kar besede pogosto niso mogle. In njihove slike in risbe niso le dovoljene časa, temveč dokaz, da človeška duša tudi v najtemnejših trenutkih išče svetlobo in svoje izražanje. In današnja razstava je hkrati tudi opomnik. Opomnik, da se moramo učiti iz preteklosti, da nikoli ne smemo dovoliti, da se podobne grozote ponovijo. Je spomin na trpljenje, a hkrati tudi sporočilo o vztrajnosti, o neuničljivosti duha, o moči umetnosti, ki presega celo najbolj surove omejitve. Vsak dan se moramo na novo zavedati dejstva, da lahko negativni družbeni procesi, vključno s sovražnim govorom, vodijo do množičnih grozodejstev, kar je treba aktivno preprečevati. Žal se konflikti po svetu zaostrujejo. Žrtev, zlasti najranljivejših, pa je vse več. V trenutku, ko po svetu divja zaskrbljujoče število ogroženih konfliktov, v katerih je prebivalstvo, še najbolj otroci, resno ogroženo in je tarča dejanj, ki vodijo v množična grozodejstva, sta ponovno ozaveščanje in opozarjanje, da morajo države prebivalstvo zaščititi pred temi tragičnimi procesi, še kako pomembna. Zaščita pripadnikov manjšin pa je prav tako ključna. Ob tej priložnosti se iz srca zahvaljujem vsem, ki so pripomogli k organizaciji te izjemne razstave. Institucijam, posameznikom in vsem,
ki skrbijo, da sporočilo preteklosti ne utone v pozabo. In hvaležni bodimo za priložnost, da lahko danes, tukaj, prisluhnemo glasovom tistih, ki jih ni več, a živijo skozi svoje delo. Naj bo današnji dogodek trenutek refleksije, poklona in odgovornosti. Naj bo priložnost, da se znova zavezujemo k človečnosti, sočutju in neomajni želji po resnici. Kajti prihodnost je v naših rokah. In prav mi smo tisti, ki moramo poskrbeti za to, da nekatere zgodbe ne bodo nikoli pozabljene. Hvala v imenu občine Brežice vsem sodelujočim deležnikom in naj sporočilnost današnje razstave doseže srca tistih, ki jih mora. Hvala. Najlepša hvala za te izjemne besede. Prebivalci Češke republike in Republike Slovenije smo vedno povezani. Mislim, da to sta dva naroda, ki sta ne samo zgodovinsko, ampak ves čas povezana. Mi imamo v naši sredini tudi našo Javno Rožman, ki je prav čehnja, naša sodelavka, ki je tudi sodelavka glasbene šole, si je delimo glasbene šole Brežice. Glasbena šola Brežice je pa še posebej povezana z Češko republiko, z mestom Dobžani, z glasbeno šolo, pa tudi naša osnovna šola je zelo povezana. Tako da v bistvu te vezi so ves čas zelo močne, tako v preteklosti kot v sodobnosti. No in danes sta z nami tudi dva izjemna mlada glasbenika, Katarina Petrič in Martin Urek, ki sta oba tudi že nastopila v Dobžaniju. Zdaj pa vaju vabim, lepo prosim. Vem, da je malo mrzlo, ampak se je bo, je pač januar, ne? Tako je. Naš grad ni v celoti ogrevan, žal, ampak verjamem, da bomo uživali v glasbi. Sicer Katarina Petrič deluje oziroma glasbeno ustvarja pod mentorstvom profesorice Svetlane Mulc in Urek pa pod mentorstvom profesora Tomoslava Brandičiča. Skladbi sta pa povezani, tako da bomo kar poslušali v tem delu pred predstavitvijo razstave. Torej, Katarina Petrič in Martin Urek, prosim.
zahvala obema, Martinu Ureku in Katarini Petrič. Zdaj pa vabim, da nam razstavo predstavi Boris Hajdinjak, direktor sinagoge oziroma centra judovske kulturne dediščine, prej sem narobe povedala, sinagoga Maribor. Boris Hajdinjak je izjemen zgodovinar, zanimajo ga številne teme, še posebej pa tiste, ki prikazujejo neke zgodbe, ki jih mogoče rajši ne bi vedeli, ampak jih vedno znova predstavlja, ne samo zaradi tega, ker vodi ta center, ampak tudi zato, ker ve, da lepo s tem svojim znanjem in s to veščino lahko temu svetu veliko da. Tako da izvolim. Hvala za predstavitev. Hvala za tudi ponovno sodelovanje z tako etablirano ustanovo, kot je Posavski muzej Brežice. Sinagoga Maribor ali na dolgo center judovske kulturne dediščine sinagoga Maribor, tako sinagoga Maribor, je najmanjša javna kulturna ustanova v Sloveniji, to je manjša ne gre. Z direktorom tudi morate pričakovanja ponovali kar skrčiti, zaposlana smo ravno točno 2, kar pomeni, da je polovica kolektiva v tem trenutku tukaj prisotna in to država na tem Sloveniji. Zdaj, ta razstava je seveda pač meni osebno tudi pojasneno delovanje je bila seveda pomembna, ampak začelo se je pač malo drugače in moram to vse malo izpostaviti. Namreč ta del razstave, črni, če hočete, je v osnovi prišel iz Izraela. Gre za sicer manjši muzej v enem kibucu na severu Izraela, blizu meje z Libanonom, ki je, lahko si predstavljati, tudi zaradi tega seveda v zadnjem letu in pol marsikaj preživel in vem, koliko ljudem se je sicer zelo majhna ustanova, ki pa še vedno večja kot naša, pomenilo, ko so videli recimo, da smo mi to razstavo odprli, oziroma da pač nekdo se zanima za take stvari. Namreč Izrael se dostikrat gleda žal tudi zaradi poročanja slovenskih medijev zelo črno-belo, ni vse enako, ampak nekaj drugič. No in ta razstava je predstavljala sicer iz njihovega izjemno bogatega fonda, torej gre za muzej More Šept. 3 umetnike, ki so med drugo svetovno vojno bili v Theresienstadu, njihova imena so napisana Leo Haas, Jo Špir in pa Petrik Fritter. No in seveda oni imajo originale, nam so poslali seveda pač kopije, ampak te kopije so seveda še vedno izjemno uspešne, vsak je seveda po svoj bil izjemno umetnik, ampak vzrok, zakaj je to pravda prišel k nam, je pa bilo, mislim, za 3 leta nazaj, ko je bilo zasedanje IHRE. IHRA je mednarodna organizacija za ohranjanje spominja na holokaust, ki je seveda članica veliko držav, med drugim tudi Češka republika in seveda Slovenija. No in ko je volilna strana naše delegacije pri IHRI bila takrat na srečanju v Pragi, je bilo del tega srečanja tudi v Theresienstadu. Takrat je to razstava videla in je seveda rekla, da je v sinagogi, to pač prinesti sem in seveda smo za to odločili. Seveda smo ugotovili potem, da je treba pač ta razstava, ki je originalno nastala v Theresienstadu, mora nekaj pomeno dobili dobiti. Če si v Theresienstadu, potem veš, kaj je Theresienstad. Zato bom tudi jasno kratko bil. Theresienstadt je namreč mesto v bližini Prage, ki sicer ima ime po nam sicer zelo dobro znani Marije Terezi, torej iz 18. stoletja Trnjavsko mesto. In sad enkrat žena se za njega zdaj slišali, ker je to mesto, v katerem je sicer da bi se 18. govoril princip. Najprej vsi reče, da to je vsarski tato. Ampak v času druge svetovne vojne, tih 43 leta, je to postala ključna točka holokausta na območju Češke. Po domače gledano na skoraj 95% judov, ki so bili na Češke, druge pa zelo veliko, mislim, zelo močni, je tako drugače šlo krajši ali krajši čas skozi Theresienstadt, ali Terezin, kot se v Češko reče. No in v tem Terezinu so imeli potem sicer celo neki prilic samouprave, ki seveda nikoli ni bila dejanska samouprava. Imeli so pa seveda vseeno možnost to, kar ljudje v koncentracijskih taboriščih niso imeli, oziroma tudi tam, kjer so oni potem končali. Torej lahko so kulturno se zasovali in med drugim tudi zelo pomembno otroke so lahko izobraževali. Ampak to je bilo seveda za večino samo zadnja postaja pred Auschwitzom in podobnimi kraji. Zdaj, ti trije, ki so tukaj predstavljeni, vsak za sebe bi si zaslužil seveda daljša razlago, ampak vse nekaj osnovnih okvirov v njih. Vseeno pa torej, kar je treba povedati skupnega, je to, da vsi ti likovni umetniki, ki so delovali v Theresienstadu, so seveda naredili izjemno neprecenljivo delo. Malo zdaj po šolsko povedal, namreč obstaja seveda veliko zapiskov, tudi dokumenti, naprej v Suhopar lahko veliko povedo, ampak vsi vemo, da je pač pisni vir dober, ampak slika je še boljša. Kar pa vem v praksi, če se pač hoče mi nekaj stvari res predstavljati, potem to slika boljša.
Zdaj, fotografiranje v samem Tereznem štatu je bilo prepovedano. So nastale nekatere fotografije, zelo pomembno, naredili so jih češki policisti, ki so tam na službi, s tem so tvegali, ampak so zabeležili to na fotografije, ampak tega je zelo malo. In zato te slike, ki so res zato imaginarne, dejansko predstavljajo vsakodnevnico teh ljudi, so tudi po tej plati absolutno nepresijo. Zelo meni kot zgodovinarju, ki je nisem umetnik, seveda zelo veliko povedal. Jo Špir ni bil iz Češke, no to da sicer malo treba pojasniti, bil Nizozemec, bil uspešni, da bi temu rekli, dizajner. In je tudi, ko je vojno preživel, bil potem po vojni uspešni dizajner v ZDA. Ampak on kot nizozemski ljud je bil sicer en manjši del teh ljudov, ki so res bil iz Češke, ker je ta pač Terezin štat v nekem smislu služil potem tudi kot recimo za nizozemske, za nemške, za avstrijske ljude, torej to je pravzaprav še širša zgodba, kot samo Češka. Ampak pravim, to je relativno nenavadno, ampak te primere. Leo Haas je bil predvojni umetnik, bolj bi rekli grafik kot slikar. Njegova seveda pomembna značilnost je to, da je tudi preživel in je seveda direktno povezan pa z mogoče vseeno pač najbolj tragičnim tukaj prikazanjem, to je pa Bedřich Fritta. Bila sta seveda družinska prijatelja, že pred vojno, ko sta seveda ne čisto istočasno prišla v Terezin štat. Bedřich Fritta je potem bil gonilna sila enega zelo pomembnega organa, tako zvane samouprave. To je bila tehnična pisarna. Njihov glavni namen bi bil, da bi morali pisati načrte od kanalizacije do ne vem kaj za nacistično upravo geta. Praktično so pa oni potem na osnovi tega vseeno tudi slike in podobne stvari delali. Dokler niso bili razkriti, poleti 1944. leta, torej Bedřich Fritta bil poslan na koncu v Auschwitz, ki ga ni preživel. Njegova žena je bila zaprta v zaporu gestapovskem v Terezinu, v Mali Trnjavi, kjer se je v reči Unija potem vrla, sta pa imela sina. Moče, če bi rekel, od vseh mnogih stvari, ki se tukaj lahko vedo, meni še vedno po vseh teh letih, ker pač poznam zgodbo, najbolj impresionira ravno ta zgodba Bedřicha Fritte, ker je svojemu sinu Tomašu leta, začetku 1944 leta, torej nekaj mesecev pred aretacijo, nekaj mesecev pred smrtjo, naslikal spominski album v 3. rojstnem dnevu. To ni original, kar vidite tukaj, to so faksimile teh slik, in zdaj vsaka slika za sebe pove že celo zgodbo. Tisto, kar je zelo pomembno, je to, da ta deček na koncu vojno preživel in Leo Haas, ki je tudi vojno preživel, ga je posvojil. Teda, že v tem majhnem vzorcu, da vidimo, koliko so stvari pripletene in koliko so pač izjemno močne. No, zdaj, ta razstava, kot rečeno, samo za sebe se v Terezin štat ostala. Terezin štat je tudi veliki muzej, zelo kvaliteten, to je ključna točka holokausta, kot rečeno, druge svetovne vojne, ne samo Češke republike, to je zelo širša zgodba, ampak zdaj človek, ko je gospa Javnišek iz slovenske delegacije IHA to predlagala, sem nas takoj ugotovil, da je bilo treba pač to vseeno so slovensko občinstvo povedati, zakaj gre, kaj je za tehnično, zakaj je to pomembno. Zdaj, te naloge sem bil pravzaprav vesel. Namreč jaz sem posebno, pač zaradi svojega dokaj že let potekajočega sodelovanja na poročevanju holokausta in podobnih tem, pa tudi sicer vedno velikih afinitet do Češke, pač zdaj prostoru povezan. In jaz sem prvo družino raziskal leta 2009, ko sem še imel učitelj na prvi gimnaziji Maribor, je šlo za družino Kornstein. Originalno so bili iz Moravske, imeli so sorodnike na Češkem, eden z njih konkretno je tu predstavljen s tem dokumentom, je neuspešno poskušal priti v Šanghaj, celo tja so ljudi poskušali pobegniti, in je na koncu končal v Terezin štatu in je potem, kako ti mariborski Kornsteini, končal v Auschwitzu. Ko sem to iskal, sem konkretno začel z imenom, ki je bilo pač na spominski plošči na prvi gimnaziji Maribor, to je bil dijak šola, na kateri sem nas učili, takrat me je to predvsej tudi presunilo. To ni zgodilo, ne vem kako daleč stran, to je ista šola, katera je ta dijak Rudolf Kornstein hodil, kateri jaz ga učim, stanovanje na glavnem trgu 2, to še vedno stoji v Mariboru, kar pride se to ni zgodilo nekoč daleč, ampak seveda tudi ne nekje daleč, torej vse tukaj je pred nami. No in potem sicer po danem raziskovanju sem ugotovil, da je ta Rudolf Kornstein, ki ni vojne preživel, med dve sestre, ki sta bili pa dvojčici. In kot dvojčici sta prišli v Auschwitz in v Auschwitzu sta bili, kot ste verjetno slišali, izbrani za poskuse nikoga drugega kot najbolj zloglasnega zdravnika, to je dr. Josip Mengele. Ena od teh dvojčic je umrla kmalu po osvoboditvi, čeprav je težka osvoboditev, druga je pa potem preživela. In je 1947. leta šla iz Maribora, ker se je poročila v mesto Svitavi na Moravskem. No in pa je bila velika sreča, da je ena med mojih bivših dijakinj, ki je na ekskurziji v Pragu se zaljubila v češki jezik, šla študirati češki jezik in v Olomoucu, kar je blizu Svitavi, in je to gospo našla. In seveda potem do te gospe smo poskušali priti in nam so zelo veliko pomagala pa
dve osebi, kateremu to razstavo posvečam. To je bil takratni predsednik judovske občine Brno, inženjer Pavel Frit, ki je že pokojni, in pa tajnica te judovske občine v Brno, Antonija Militka. Mora se to pomagalo, da smo tudi zdaj gospe Konštajn, kar se ne je strah, ko bi prišli, da smo imeli pogovore, tudi sicer sta bila zelo prijazna, zelo sta nam pomagala, ne? In jaz nisem potem spraševal, ker smo rekli, kje ste videli bojno, kaj ste bili, ne? In šele potem, ko sem se vrnil domov in tudi pač pregledal te stvari, ne, se vidi, da sta bila oba dva preživela te različne. Tako zaradi tega, tudi iz tega čisto osebnega velika, ne, to razstavo sem seveda posvetil njima, ne, oziroma moj stik s tega inštitatom pravzaprav nisem zdaj kot nekaj, bi rekli, črka na papirju ali pa nekaj take, ampak sem imel stik še z preživelimi tega inštitatom. Zdaj sama razstava prikazuje potem zelo relativno kratko, ampak treba velja izpostaviti, ne, kaj so bili na Češko-Slovaškem pred drugo svetovno vojno, ne. Vsaj za ene mesta sigurno morali slišati, ne, to je Franz Kafka, ampak to je njegov, ki veste, da je bil pred drugo svetovno vojno, ampak to je njegova sestra, Tivija, ki je bila v 50 štadov in so odpeljala do smrti. Takih podobnih primerov lahko še nekaj več. Jaz bi tukaj izpostavil, mogoče še primer, ki je tako res malo naš štajerski konec vezan, ne. Ante Trstenjak je zelo pomembni slovenski likovni umetnik, po njem se imenuje Galerija v Ljutomeru. In Ante Trstenjak je živel pred drugo svetovno, med drugo svetovno, po drugo svetovno v Pragi. Pa njegova žena, Evgenija, to je njen portret, prej nista bila mož pa žena, če ne komentiral, je bila judinja, zoozrnica, izobražena, torej visoko studirana, zdaj, ker je ona bila sama mešana zakona, ni bila med tistimi prvimi studirati, kot je bil recimo tale, ko sem neko sorodnik mariborskih Konštajnov, ki je bil med prvimi orientirani, ne, in je potem z neki zelo pozni fazi vojne, lahko rečno odpeljana, ampak je. Torej, ona je potem seveda po vojni živela skupaj z možem v Mariboru, ne, umrla v Mariboru in za njo je ostala med drugim nič manj kot originalna njena judovska zveza, ki jo je nosila v Terezi štalu. No, zdaj tudi sicer, ko govorimo ravno o Mariboru, ne, Maribor veste, da je veliko industrijsko mesto, bil nekoč, in glavni vzrok za to je bil začetek tekstilne industrije. To je prva tekstilna tovarna v Mariboru, še vedno ostanki tega stojijo na sproti Studenškega kolodvora, ampak ustanovitelja firma se imenovala Doktor in drug, sta bila oba dva iz Češke, bila sta oba judo. In pred drugo svetovno vojno je nastalo v Mariboru okoli 10 tekstilnih tovarn, približno polovico od teh so bili lastniki Judje, ne samo iz Češke, ampak to je bil spet taki moment, ne, koliko je pač naš prostor povezan z Češko republiko, bil nekoč in verjamem tudi še danes. No, zdaj, tukaj potem naprej govorimo, je položaj judov, ne, torej na področju protektorata, kot se je reklo, torej tistem delu Češke, ki je ostal zdaj formalno, ne, seveda še vedno obstoječo češko vlado. No in izpostavil bi zgodbo, ki je zelo direktno povezana s prostorom, kjer smo zdaj tukaj in nam dokazuje, ne, kako univerzalno je bilo pravzaprav nacistično nasilje. Ta fotografija ste nevarno zdaj že videli, ampak prikazuje torej, odhod enega izmed transportov slovenskih izgnancov iz carinskega kolodvora. To je v Melju, če se predstavljate v Mariboru, to ni glavni kolodvor, ampak za Melju se sigurno morali slišati, ker tam je Meljska vojašnica in najbrž je večina že slišala, da je ta Meljska vojašnica bila ključna točka, ker so večina torej slovenskih izgnancov, torej tisti, ki so nacisti smatrali za potencialno nevarne, nič niso še naredili, ne? Samo ker so bili izobraženi svetovniki in tak naprej, se jih potem stali izgnanstvo, so torej tukaj poslali izgnanstvo ne samo Srbijo, kot se to skrat reče, ampak tudi v Bosno in Hercegovino in pa na Hrvaško. Kdo se je ukvarjal s tem pristopom? Ukvarjal se je referat, ki se je ukvarjal s transporti. In voditelja tega referata ste sigurno že slišali, ker je najbolj znano ime izvrševalca holokausta. Adolf Eichmann je njegov ime. Ravno zaradi tega, ker se Eichmann leta 1941 ukvarjal s transporti, to se je tudi kasneje ukvarjal. Samo kasneje ta beseda pomela predvsem transporte na vzhod v Ličovanta dolišča. 41 leta je pa še pomela vedno tudi transporte Slovencov, torej transporte se vam ukvarjal. Imel svojega predstavnika v Mariboru. To je on, dr. Siegfried Seidl, Dunajčan, doktor zgodovine, torej ne neki nešoleni človek. In dejstvo je ne samo, da torej imel svojega predstavnika Eichmann v Mariboru. Eichmann je dvakrat po leti 1941 prišel v Maribor. Ne zaradi judov, judov je bilo zelo malo v Mariboru, ampak tudi Slovencov. In kje je zdaj gre zgodba naprej? Torej ta isti dr. Siegfried Seidl, ki je počalsko nalogo v Mariboru, je bil premeščen v Posavje in je ustanovitelj ključne točke za izgon Slovencev iz tega prostora Posavja, to je Reichenburg. Torej še vedno, to smo leta 1941, in ko je to naredil, je bil pa premeščen v Češko in je bil ustanovitelj geta Terzinštat, oziroma potem njegov poveljnik do leta 1943. Torej, doskrat ljudi mislijo, da je pač preganjanje Slovencev, preganjanje, da to ni povezave, ne.
češ, ne, tam so bili, ne vem, Eichmann in podobni, ne, tu so bili pa da neka B-liga, ne. Odgovor se glasi, ne. Torej, to je bila enotna nacistična liga, celo ljudje, ki so to izvali, ne, so bili identični. Res, da metode, ki se krili do Judov in do Slovencev, sve niso bili identične, tudi sama dinamika ni bila podobna na koncu, ne. Pa ta primer, te osebe, ne, vam direktno kaže, da gre za, seveda, nekaj, kar je težko zdaj izločiti, ne. Bil je po vojni obsojen na smrt, usmrčen, da zgodba gre naprej. Tisto, kar bi še posebej izpostavilo, omenjeno je bilo torej to izjemno kulturno delovanje v Terezištadu, prej sem rekel, da je povsem pomembne slike, ker nam več bodo kot besede. Obstajajo celo filmi, ki so bili posneti na drugo strano v Terezištadu, predstavljeni so kot del te razstave. Tudi moramo, da smo prišli izjemno ponosni, da smo torej te kopije dobili. Vse skupaj nam govori o tem, da je zgodba Terezištadu mnogo bolj važna, kot ste mogoče zdaj vedeli, in pa da je pravzaprav dosti bolj povezana s slovenskim prostorom, kot je to splošno dano. Verjamem, da bo še kdo to razstavo gostil, zdaj se pa zahvaljujem in se priporočam za nadaljnje sodelovanje. Hvala. Če bo kaj treba, pa še lahko glasno naprej. Hvala, Boris, zagotovo, ko bo ta uradni del odprt, še seveda si na voljo. Tam bomo tudi nazaj potem prižgali filmčke, da si jih lahko ogledate. Zdaj pa v bistvu vabim našega dragega gosta, njegovo ekscelenco dr. Jeržija Kudelo, veleposlanika Češke republike v Republiki Sloveniji za nagovor oziroma za odprtje razstave. Je pa naš gost tudi zgodovinar, tako da nas čaka nekaj prav posebnega. Jaz sem v konstrukciji poklical zgodovina, arhivist ali etnolog. Jaz sem taj dužan krivac za današnji neobičan termin. Izvinjavam se svima i to više cijenim da ste došli, jer znate Poljska danas otvara svoje predsjedanje u Europskoj uniji, u Ljubljani, a mora biti tamo. Stvarno, Boris je bio ko uvek briljantan, fantastično, hvala na tome. Ja sam već jedan put rekao da Terezin je pojam u Češkoj, svi ga poznamo, svi. Ne samo zbog toga da je bio tranzicijski logor za taborište, za holokaust, ne za sve naše ljude, ali i za ljude šire Evrope. Ali zbog toga da, to je ovdje opisano, bio je veliki Terezin, mesto, grad, i mali Terezin, mala tvrđava, kroz koju je prošlo puno Čeha, političkih i drugih zatvorenika, uključujući moje dojene. To je tu ta slika od Bezekafrije. I tako je to čvrsto u srcima naših ljudi ukorenjeno. Stvarno je mi drago i da sam tukaj danas, lep pozdrav svem, spoštovana županica, spoštovana direktorica, spoštovani dragi Borisu. Počašćen sam da vas lahko danas pozdravim na otvoriti razstave Gerda Terezinštad. Slike in risbe umetnikov Terezin in zbirke v Moše Borešetu in Terezinštad kot mesto, ki nam skozi umetniške izraze priča o tragičnim, a tudi izjemni človeški zgodbi zaprti v getu Terezin. Ja bi sam još jedno htio reći, mislim da je to nigde spomenuo to isto tu, ili je to spomenuo Boris Hedinja, da se zadržalo više nego 4000 slika, dječjih slika iz Terezina, koje su bile skrivene i pronađene nakon rata. I te su nevjerojatno dojemljive. To je jedna veliki dio spomenika Terezinu. I ja bih vam preporučio možda da pogledate i na internetu, da to pogledate, da imate jedno dopuno te izložbe koji danas tukaj predstavljamo. I tamo je bila glazbena šola u Terezinu, tamo je bila šola za likovna šola i tako dalje, koje su šole bile napravljene u totalno proizvodnim
uslovima, uvjetima. I tako se to možete zamisliti kako to izgleda. Recimo tu likovnu školu je vodila jedna absolventica Bauhausa z drugog svjetskog rata, gospođa Randejs i tako dalje. Terezi ni bilo, to se tu dokazuje i to sam i sada rekao, nije bilo kraj trpljenja, tam već bili kraj nevjerojatne človeške upornosti in ustvarjalnosti. Kljub nepredstavljivim razmeram so umetniki tam ustvarjali dela, ki so danes nepredsedljivo pričevanje o resničnosti holokausta. Svojimi deli pomagajo razumeti ne samo grozote tistega časa, ampak tudi moč umetnosti kot sredstva preživetja in odpora. Ne glede na to, da je od osvoboditve Auschwitza na Češkom Osvětimi in desetine drugih taborišč smrti minilo že več kot 80 let, njihove slike in risbe so nepredsedljiv dokument zgodovine. Hkrati pa opomin na odgovornost, ki jo imamo danes, in gospodina Čupanica to spomenula, ohranjati spomin zavedno in se zavzemati za svet, kjer se takšne dogodke ne bodo ponovili. Le s kolektivnim spominom in ozaveščanjem lahko preprečimo, da bi se zgodovina ponovila. Ob tej priložnosti bi se zahvalil vsem, ki so prispevali k realizaciji razstave, prej svega našem dragom kolegi, gospodinu direktoru Hajdinjaku, Sinagogi Maribor, Stavnom centru Boriša Zgivale, Avive, Posavskemu muzeju Brežice, koji je sjajno, moram reći, iznenađencem, ter všem posameznikom, institucijama, ki so podprli taj projekt. Hvala vam za predsedovanje, za širenje zgodovinskega znanja in spoštovanja do preteklosti. Naj izkoristim še to priložnost, da poudarim dolgoletno in plodno partnerstvo med mestoma Brežice in Dobřany. Več kot 20-letne sodelovanje na več področjih od kulture, izobraževanja do gospodarstva ni naključje. Je dokaz, da sta mesti našli skupne vrednote, si izmenjali izkušnje in zgradili trdne vezi, ki so se ohranili in razvijali. Takšna partnerstva niso zgolj formalnost, temveč temelj medsebojnega razumijevanja, sodelovanja in skupnega napredka. Mogu reći, lahko kažem, da ovo partnerstvo je ono najčvršće, najduže partnerstvo koje funkcionira između jednog slovenskog i češkog mesta. Želim vam še veliko uspešnih pobud, ki bogatijo vaše prijateljstvo. Hvala za pozornost in otvaram ove dve izložbe in zahvaljam se še en put vsega. Hvala. Najlepša hvala. Eno skromno darilo za spomin. Nekaj papirjev. Viteška dvorana. Da boste delal še to reklamo, ne samo po Ljubljani. Ja, smo pa lepo vsi ogledal tudi dvorano in tudi razstavo češkega umetnika Jana Bozarja, ki je gostimo. Ja, tako da pride 24. na koncert. Pride? Pridete vi, pridete. Ja mislim, da Bozarče. Ne, vi pridete. On pride aprila. Ja to za sada obećavam 60%. Dobro, vse to je že v redu. To je že v redu. Ja, tako. Hvala lepa. Bomo se pa zahvalili še našim glasbenikom. Tole. Ja. Če sta še Katarina, pa Martin, pa še oba mentorja. Imamo še Svetlana tukaj. Bomo pa vama prematali. Hvala seveda tudi Borisu in Tontu, hvala lepa. Hvala tudi sodelavki našega gosta, da še enkrat spominjate za vas.
našim sodelavcem. Razstavo je koordinirala naša kustosnja zgodovinarka Mihaela Kovačič, potem tudi naši delavnici, se pravi Niven Slemenšek, Piki in Roko Vrstovšek-Tanšek, pa Jana Rožmanova je tudi pomagala, mogoče še to, vedno je ena ekipa, ki je zaslužna, da lahko potem seveda mi potem odpremo to razstavo in imamo dogodek. Kot rečeno, lahko seveda si ogledate še filme, lahko se pogovarjate tudi z Borisom, lahko pa najprej stopite v našo lepo knjižnico, ki nam je omogočil naš donator Robert Šupet, tam se bomo malo podružili, se greli, pa lahko potem nazaj pridemo oziroma kakor želite. Kot je pa bilo rečeno, naš gost pa bo imel ravno še nekaj časa za štrudel, naših kmetij. Ima še 10 minut še imam, potem pa se odpravi v Ljubljano in res smo hvaležni, da ste prišli, ker vemo, da je zdaj to tekanje ni vedno najboljše, ampak vseeno hvala, da ste si vzeli čas. Tako da hvala lepa vsem.